Lepo pozdravljeni in dobrodošli v novem podjetniškem masterklasu. Moje ime je Sandi Mukalič in danes bom vaš profesor. Tokrat se bomo pogovarjali o influencerjih in kaj morate paziti pri sodelovanju z njimi. Večina vas, ko začenjate s poslom, mislite, da bo influencer rešil vse vaše probleme, kar se tiče prodaje. Pa vas moram razočarati. Influencerji so lahko samo en delček celotne zgodbe oziroma en delček v celotnem mozaiku vaše prodaje, ker oni nimajo tolikšne moči, kolikor vi sedaj mislite, kar se tiče direktne prodaje. Lahko nam pa pridejo v poštev oziroma v prid pri mnogih drugih stvareh, katere bomo tudi danes malo komentirali. Zakaj nimajo takega vpliva na direktno prodajo? Zato, ker pač imajo neke svoje followerje, ne, in oni konstantno objavljajo neke reklame, produkte. Če pa ti pogledaš za strani potrošnika, kdaj ti nekaj kupiš? Kupiš, ko dejansko nekaj rabiš, čutiš potrebo po nečem, nek problem imaš in ga želiš rešiti, in pa tudi takrat, ko je timing ta prav, ne, se pravi, da imaš to potrebo v tem trenutku in pa da si lahko to privoščiš, da si že mogoče razmišljal v tej smeri, da bi ta problem rešil. Sploh, če so produkti dražji, vse če gre za neke impulzivne nakupe, te lahko še mečkam dobijo na neko neumno foro. Ne. Ampak v večini primerov prodaje ni uno, enkrat boš videl glas in boš takoj kupil. Moraš biti ne par, kar bombandiran, moraš malo razmišljati o tem, moraš se ti to sprejeti, da ti to rabiš, sploh pri malo dražjih produktih ali pa pri kakšnih naročninah. Zato pač influenceri sami po sebi bojo neki mehanga prodal, kar se tiče performance marketinga, ker pač zadanjo tisto osebo, ki res to rabi v tem trenutku. Ampak v nobenem primeru pa to ne more biti na začetku vaš odgovor na to, da boste vi lahko uspešno prodajali izdelke v takih količinah, da boste profitabilni. Ni šans, morate imeti druge oblike marketinga. Ma pa lahko pridajo influenceri zelo prav pri drugih stvareh, ki so povezane s prodajo. In sicer, ko boste začeli s svojim poslom, bo na začetku vedno boste imeli en problem in to je kredibilnost, ne, ker ste novi, noben vas ne pozna. Noben še ni rekel neke dobre besede o vas, zato ker dejansko niste še nič prodala. Ne. In to je kredibilnost na začetku je lahko zelo, zelo velik mejnik, ki jo moraš dobiti pri strankah, da začnejo nakupovati pri tebi. Pri meni, ko sem imel kavo na domu, je bila ta kredibilnost, ta je kava dobra, a bo je res dal kavomat, a je to na tag, ali ni na tag. Ne. In jaz lahko napišem na svojo spletno stran, kar hočem. Pa nikoli ne bo imel take kredibilnosti, kakor če neka znana oseba v Sloveniji pove dobre besede o meni. Ne? In zato sem jaz influencer bolj izkoristil z tega vidika in tudi vam to priporočam. Se pravi, da mi oni naredijo nek content, ki je v bistvu je neko priporočilo mojega produkta in jaz lahko ta content, poleg tega, da ga oni objavijo na svojih platformah, ga lahko tudi jaz objavim na svojih in to mi včasih še bolj pride. Sem lahko dal link, se pravi, na svojo spletno stran in bom potem jaz to vsebino lahko na svoji spletni strani, a pa celo uporabim za kakšne oglase in to mi v bistvu gradi kredibilnost pri strankah. Ne. Seveda je pa tudi fajn vedno, če ti to že naredijo, da jih prosiš, da tudi objavijo na svojih profilih, ker nek doseg boš vsem dobil, kakšen nakup se bo vsem zgodil. Samo ne računa, da ti bo en influencer vse probleme rešil, kaj jih imaš, ne. Ker so pač ljudje konstantno bombardirani z oglasi in en ne bo nikoli dovolj. Ne. Zdaj, vedno je fajn poslati čim večjim influencerjem, tudi v tujino, če imaš tak biznis, ki dela v tujini, ne. Tam bo sploh pošlo do večji doseg, če bo stilil te targetirane oglase, naprimer, ne vem, prodajaš fotoaparate in je en velik youtuber v Ameriki, ki snema samo vsebino za fotografije. Ne. To bo sigurno večji reach, ampak spet ne moreš pričakovati, da bo ful prodajal tega. Verjemite mi, bil sem tam in tudi naredil to napako. Ne. Potem je zelo pomembno tudi to, da veš časih se z influenceri kaj lahko zmeniš naprej, pa se tudi ponovadi to zahteva neko plačilo, ne? V smislu, da se dogovori za ceno in kaj bo oni za to naredili. Včasih pa, če si dovolj pogumen, no, imaš kakšne te youtuberje pa to, ki dejansko sprejmajo konstantno neke pakete in so pripravljeni narediti recenzijo nekaterega produkta tudi za ston. Ne? Ampak v tem primeru se mora zavedati, da imaš ti v bistvu vedno nek rizik, ker nisi nikoli komuniciral z njim in ne veš, kaj bo on povedal. Lahko tudi kakšne slabe stvari pove. In to se je meni zgodil, ker včasih v začetku svoje podjetniške karere sem jaz mislil, wow, influencer, to lahko ful prodajo, poslovom temu youtuberju svetovnem znamu, ki ima 400 tisoč followerjev, pa točno ima ta segment kupcev pokriva, to bo 1000 kosov takoj prodanih, a ne, še kaj drugega obstaja, ne. No, v realnosti se je pa prodali nekaj več kot 10 kosov, ne, zelo slabo v tej periodi, ne. Ampak tudi zakaj je bilo temu tako, je zato, ker jaz sem mu poslal ta produkt, čistko nenapovedano, on je dobil in se, čeprav je imel navodila za uporabo priložena, ker pač smo ljudje, kakršni smo, si ni vzel časa, da bi jih prebral, da bi pogledal ta video posnetek in je nekaj po svoje šaril in zato je imel slabo uporabniško izkušnjo, ne. In seveda je o tem delil tudi, povedal tudi njegovim sledilcem na YouTubu, ne, in zdaj to je ta rizika, ki ga ti sprejemaš. Če bi jaz z njim skomuniciral, prej pa vse uskladil, pa bi mu povedal, glej, tukaj se ne bo to napako, takole moraš to uporabljati, ne, bi bilo vse drugače, ampak ker potem bi mogel to nabrej nekaj plačati. Tako da, če boste šli nekaj na brezplačno sodelovanje, da ne bote prej nič komunicirali z njim, imate vedno ta rizik, da bo on imel mogoče slabšo upravniško izkušnjo, ker pač smo ljudje, bo ne bo preveril navodil, bo nekaj po svoje naredil, bo nekaj svoje zaključek naredil in to lahko tudi rizik. Tako da se morate tudi tega zavedati. Ne. Druga stvar, ko pa prije do influencerjev je pa tako.
Če že imate nekaj kapitala in imate dovolj denarja, da si to prvošte, bi jaz vedno z influencerji raj sodeloval na dolgi rok, kot na kratki rok. Se pravi, ne bi šel na ene objave, ne vem, par objav, tok pa tok evrov. Zato ker marketing je stvar, ki traja pri ljudeh in je fajn, da jih konstantno bombardira s tem. Zato bi jaz raj podpisal par influencerjev, naprimer v Sloveniji, če je posel za Slovenijo, za daljšo obdobje, za eno leto, za dve leti, ne? In bi potem postavil tudi njihove KPI-je, se pravi, kako jo boš spremljal pa meril na podlagi tega obdobja. Vsak mesec, ne vem, boš objavil dva posnetka, tri posnetke, tri objave, štiri objave, zato da boš tudi imel konstantno vsebino in pa da bo oni konstantno tvojo publiko bombardirali s temi oglasi, ne? Zato, ker če takrat ni bil ta pravi timing, ko so to prvič naredili, bo mogoče čez 3 mesece ta pravi timing, ne? In ko bo oni lih takrat 10-tič to slišali, bo naredili nakup, ker včasih je pomenil to pri ljudeh, no? da ga večkrat slišajo, da razmišljajo, da je to timing za danes, ne? In boš to lažje dosegel na dolgi rok, ne? Sploh je pa to pomembno, iz lastnih izkušenj spet govorim, ker potem ti v bistvu podpišeš tega kot nekega promotorja tvoje blagovne znamke, a ne? Zakaj je to pomembno? Ker kaj se zgodi, jaz mu zdaj plačam to neki osebi, da naredi eno reklamo zame, čez en mesec pa on dobi ponudnika iste storitve, ampak drugega ponudnika, ne? In njega oglašuje, ne? In potem v bistvu ful slabo ti izpadeš, zato ker je zamenjala blagovno znamko, ljudje tako sklepajo, da je nekaj slabega s tabo, da je šla na boljše. Pa ni nujno, ne? Ampak one, pač ti ponudniki je več denarja ponudil, ne? Ker pač to so influenceri, vsem so to ljudje in seveda boš tam, kaj je več denarja. To sem jaz napako naredil, v bistvu sem imel eno napako, vse sem se naučil, ne? Pa bila ena gospa, ki je mene sama kontaktirala, redko se odzove na te ljudi, ki me sami kontaktirajo, ampak ona je imela res profesionalen pristop, videl sem, da ve, kaj dela, da razume, ne? In sem z veseljem z njo sodeloval. Ne? In smo naredili en dogovor, da bo pač naredila par objav za kavo na domu, ne? In potem je dejansko bila naš uporabnik še mesec in čez en mesec, pa 2 mesece se zgodi to, da je kontaktira neko večje podjetje, ki je imela več denarja kot mi, je dalo veliko boljši kavomat, veliko več denarja in pogodbo, ne? In seveda so nas tako izjebali in so šli z unimi, a ne? Ker bi jaz isto naredil, vse ne moram zameriti, a ne? Ampak sam vpliv na občinstvo bil pa zelo slab za našo blagovno znamko, ne? Tako da takrat sem se zavedel, da če zdaj sodelujem z influencerji, sodelujem samo na dolgi rok, a ne? Razen če si tega ne moreš prvošati, pa rabiš vsebine, ne? Ko smo se na začetku pogovarjali, potem to sprejmeš, rabiš kredibilnost, tudi če plačaš par video na začetku, ampak čim prej ti mora biti cilj, če bo sodeloval z influencerji, da jih dobiš v bistvu kot promotorje tvoje blagovne znamke, da v bistvu stojijo za tvojo blagovno znamko, jo živijo in jo povejo, pač oziroma kjerkoli lahko omenijo, jo menijo, da te bombardirajo s to vsebino, ker to je zelo pomembno, to je v bistvu ta awareness marketing. Ker se večkrat zgodi, tudi meni se zgodi, naprimer, ne vem, da sem poslušal par let na YouTube v teh močnih blagovnih znamkah, ne vem, za neke biohacking produkte, a pa ne vem, te produkte. In potem šele čez par let, ko sem jaz začutil potrebo, da bi rad se na tem področju nadgradil, ne, sem se takoj spomnil to blagovno znamko, ne, ker ti ostane v podzavesti. Ne, in tudi to je ključen del awareness marketinga, tudi z influencerji, da ti njih bombardiraš s to vsebino, da je ena oseba, ki konstantno omenja to blagovno znamko. In ko bo ta oseba začutila potrebo, da nekaj naredi v svojem življenju na tem področju, se bo najprej na te spomnila. In to je lahko ključen moment, da ti narediš nakup. Se pravi, to je tudi razlika med performance pa awareness marketingom. Ni nujno, da se bo zdaj kup zgodil. Na dolgi rok pa ja. In to, če imate dovolj kapitala, morate v bistvu poskušati doseči to, ta wow efekt za influenceri, da poskušaš istočasno najeti, ne vem, 5, 6, 7 influencerov, če si lahko to prvoščaš in podpišeš za eno leto, ne, in potem vsi šopajo tvoje vsebine. In ti boš v Sloveniji, pa v Ameriki, kjerkoli to narediš, number one player na tem področju. In ljudje bojo v bistvu prva asociacija za ta produkt, ko bo to pod vprašanjem. In če to dosežeš, če si lahko to prvoščaš, pač pa si tak motherfucker, ne. Je pa res, da v veliki večini vas večina tega se ne bo mogla prvoščati. Ker smo startupovci, imamo omejene resurse, se trudimo, boste mogli biti bolj kreativni, kako pa kaj. Ampak ja, če pa imate denar, je pa to nekaj, kar seveda lahko tudi izkoristite v svoje prid. Tako da ja, če pa vzamem, influenceri vam ne bojo rešili vseh problemov, so le en delček v mozaiku celotne prodaje, izkoristite jih sebi v prid v smislu kredibilnosti, če imate to možnost, podpišite jih na dolgi rok, ne na enkratni rok, a pa tudi, če na enkratni rok podpišete, dajte jim pogodbo, pa rešite, da v nadaljnih 3 mesecih ne smejo nobenega drugega iz iste branže pač promovirati. Lih tok, da se vi malo zavarujete, a ne? Če seveda bo najbrž zahtevali dodatno plačilo za to, ampak pač malo se pogajite, poskušite nekaj doseči, a ne?
ne računa, da vam bo influencer ful prodala v tem trenutku, lahko so se prav v celotni zgodbi, tako da ja, so pa zasigurno zanimiva stvar in jo morate izkoristiti, če imate to priliko oziroma, če imate te resurse, če ne se pa znajte sami. Ne. Danes velikrat pomaga že UGC, User Generated Content, ki ni nujno povezan z influenceri, ne. Lahko je to pač samo neka oseba, neka lušna punca, lušen fanta. Ne. Več tega, ko imaš, da nekaj gori svojo osebno izkušnjo, ne vem, lej, ful sem jo muzolov, pa pokaže kakšno sliko, pa sem začel to uporabljati, čez en mesec sem imel tako kožo, čez dva meseca tako kožo. Tako, malo je treba v bistvu se znajdeti tudi sploh na začetku. Če nimaš možnosti plačevanja influencerjev, se znajte po svoje, bodite kreativni in verjamem, da vam bo uspel. Tako da. Hvala, da ste bili z mano, vse veste, kalnodomu.si, pa sandimuhovič.si, pogledajte malo, pa če vam kaj prav pride, kupte. Zdaj sem jaz influencer, jebi ga. Hvala, se vidimo, čau, čau.